Dobar dan vsem. Poglejmo tehniko, kako poiskati največji skupni delitelj in najmanjši skupni večkratnik polinomov. Naredimo podobno, kot se dela z števili. Torej, imamo te polinome. Zdaj, razstavimo jih. X na četrto minus 16 je razlika dveh kvadratov. X na drugo minus 4 krat x na drugo plus 4. Sedaj, x na drugo minus 4 se da še razstaviti, izmeri kot razlika dveh kvadratov, x na drugo plus 4, vsota dveh kvadratov ostane tako. Torej, imamo x minus 2 krat x plus 2 in potem prepišemo x na drugo plus 4. Potem, x na tretjo minus 8 je razlika dveh kubov, x na tretjo minus 2 na tretjo. Se napravi tako, x minus 2, potem kvadrat tega prvega, nasproten predznak, x krat 2, 2x, potem kvadrat drugega, plus 4. In torej smo razstavili oba polinoma. In sedaj, za največji skupni delitelj vzamemo samo skupne faktorje. In tukaj imamo samo x minus 2. Potem gledamo potence, tukaj x minus 2 je na prvo in na prvo ostane na prvo. Za najmanjši skupni večkratnik damo vse faktorje. Brez ponavljanja vsekakor. Primer, tukaj se ponavlja x minus 2 pri obeh. X minus 2, x plus 2, x na drugo plus 4. Imamo še ta faktor x na drugo plus 2x plus 4. In gledamo, torej vsi ti faktori so na prvo potenco, torej tukaj pustimo tako, nimamo nobenega eksponenta, ki ga moramo dati. Ja, tako, torej to smo to rešili. Zdaj napravimo drugo, nekaj drugih vaj. x na drugo minus 20x plus 50, 4x na drugo minus 100. Tukaj prepišem. Torej, razstavimo tega. Če se da, zmeraj izpostavimo skupni faktor. Tukaj je 2, ki množi x na drugo minus 10x plus 25. Torej, 2 prepišemo in tukaj imamo kvadrat binoma x na drugo, tukaj 25, 5 na drugo. Tukaj vmesimo minus, torej x minus 5 na drugo. Vmesnične bi bilo prav kontrolirati 2 krat x, ker je 2b, 2 krat x krat 5 je 10x, smo v redu. Torej, prvi je razstavljen, sedaj 4x na drugo minus 100, izpostavimo skupni faktor 4, torej, ki množi x na drugo minus 25, tudi številski faktor razstavimo, 4 ga napišemo kot 2 na drugo, x na drugo minus 25 razlika dveh kvadratov, x minus 5 krat x plus 5. Sedaj, za največji skupni delitelj vzamemo samo skupne faktorje, torej 2, x minus 5, tukaj 2, 2 na drugo, zberemo 2 na prvo, x minus 5 na drugo, x minus 5, zberemo x minus 5 na prvo, torej na najmanjšo potenco. Ja, za večkratnik moramo dati vse faktorje, torej 2, x minus 5, x plus 5. Med 2 in 2 na drugo zberemo 2 na drugo, višjo potenco, x minus 5 na drugo, x minus 5 damo x minus 5 na drugo, x plus 5 tukaj na prvo,
in ostane tako. Torej, tudi to smo dobili. Še en zadnji primer. x na drugo plus 15x plus 18, 9x na drugo minus 81. Torej, 3x na drugo plus 15x plus 18, kolikor se da izpostavimo skupni faktor 3, ki množi x na drugo, tukaj piše 15, to je 5x plus 6. Tukaj v tem drugem faktorju moramo rabiti Vietovo pravilo. In torej iščemo dvojico a in b, tako da a krat b je 6 in a plus b je 5. To je precej lahko napraviti kar na pamet. Iskani števili sta 2 in 3. 2 krat 3 je 6, 2 plus 3 je 5. Torej, 3 prepišemo in tukaj imamo x plus 2 krat x plus 3. Torej, to smo razstavili prvega. Razstavimo druga, 9x na drugo minus 81. Torej, ker se da izpostavimo skupni faktor 9, ki množi x na drugo minus 81. 9 ga napišemo razstavljenega kot 3 na drugo in x na drugo minus 81 je razlika kvadratov, napišemo x minus... a ne, tukaj je, postavite, tukaj je bil 9. Ker sem izpostavil 9. Torej, x na drugo minus 9 je vsekako razlika kvadratov, x minus 3 krat x plus 3. Smo razstavili tudi tega. Sedaj, za največji skupni delitelj, samo skupni faktori, torej 3, x plus 3. Tukaj je 3, tukaj je 3 na drugo, zberemo nižjo potenco, x plus 3, izmeri na prvo, ostane tako. Za najmanjši skupni večkratnik vse faktorje moramo dati 3 x plus 2 x plus 3, brez ponavljanja vsekakor. Naprimer, ne bom dal spet tega x plus 3, x minus 3. In najvišje potence, torej med 3 in 3 na drugo dam 3 na drugo, med in tukaj vsi ti ostali faktori so na prvo potenco, torej ostanejo tako. V nekem drugem primeru, če ne bi imeli nobenega skupnega faktorja, pri največjem skupnem delitelju, kaj bi dali? Bi dali, da je ena, ker ena je delitelj česarkoli. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.